де газ слышам. Dobro jutro. Veš, kaj je lahko tudi fucking awesome? To, da je ura 11 do povdne, pa da si ti doma, sam, brez otroka, zato ker je pri babici pa detku, in da ne delaš čist nič. Pa da lahko v miru pogledam NBA highlights-e, da lahko v miru klepetam s Tino, da ne delam čist nič do kosila. Mislim, včasih paše, no? Kaj ne ti zdaj rečem? Pa by the way, Tina ne prenese, če jaz kadarkoli nosim kakršne koli rdeče štumfe. No ja, v bistvu ne preneseš. Lej, še pes primer stoji, kar se zgodi glihene dvakrat na let. Ok, mogoče enkrat. Zdaj se v bistvu pa že ta drugo rundo vozim z avtomobilom, ker sem ga želel malo bolj spoznati. In danes žal ne bomo imel časa za sladko kisle, to bom enkrat naredil med tednom, po mojem. Lahko pa že zdaj povem, da mi je všeč ena stvar kar precej. In sicer to, da Citroen ne jebe sistema in prav, lej, ne se drugi malčki ukvarjajo s športnostjo. Mi bomo pa probali narediti avtomobil, ki zgleda dober, ampak prednost daje udobju in dobremu počutju. Pa zdaj imam kakšno urco časa, tako da sem sabo vzel še skate, pa če bom najdel kakšen prazen parkplac, zato ker se mi ful lušta malo rolkat. Malo me ta desen srbi. V bistvu sem se zajebil, ki je ful pregrov pa sval, da bi se lahko hecal, ali sem pa jaz tak prevelik pusi, kaj pa vem. Vidiš, kak je ves tak luknes, tudi če imaš velike bajke, je vsem malo prehudo. Vejo sem. A meni malo vroče rata. Hotel sem to povedati, da že zanič, ki sem govoril o P9-ki in sicer o tem hitrem polnjenju, ki ga ima, sem hotel povedati tudi eno na temo teh dveh leč, ki jih telefon uporablja. O, pizda, skupaj sem se obol. A veš, kad drugi telefoni uporabljajo, ponovati eno lečo, huo... No ja, tam to je nov iPhone-jo, ne, ne. Ampak, kje ga pa imam? Evo ga. A veš, ko Huawei? Pa nuca, vse najma se vidi, to se ne vidi, nuca pa dve leče. In kar se vsega skupaj tiče, moram reči, da sem kar zadovoljen. Predvsem takrat, ki so svetlobni pogoji malo slabši. Drugače pa tako, da veš, ena od teh dveh, mislim, da je ta leva, nisem 100% prepričan, ima čez črno-belo slika, druga pa barno. In potem to zadevo združ in s tem nekako garantira boljšo kakovost posnetkov. Tako da veš, meni telefoni vsake tako časa kar malo zagrabijo, pa me je zanimal, ok, dve kamere, kaj zdaj to pomeni v praksi in moram reči, da zadovoljen, oziroma zelo zadovoljen sem predvsem s kontrastom, pa s tem kakšne performance ima takrat, ko svetloba malo pade, ker je to meni dosti pomemben. Ker dostkrat se zgodi, a veš, da snimam ali dejansko po noč, ali pa zgodi zjutraj, ali pa pozno zvečer, ker pač, ne vem, jaz snimam takrat, kaj je zanimivo, ne gledam, da bo zdaj popolna svetloba in tako naprej. UV8 Hammer gre nazaj, poslušaj zdaj to. Kje si? Tukaj si. Daj gaz, da te slišam. Pa še nekaj sem hotel pojeti, ne, tale modra barva mi je ful všeč, bistveno bolj kot ona ta črna, ki je bila prej. No in zakva, mogoče, ker sem tak barvit v glav. Jaz take neumnosti govorim, da Bog pomaga, ne da? Kje so pa ključi? Tukaj so ključi. A ja, pa veš, kaj sem hotel še vprašati? A veš, kako kupite nove špegle, ne? Pa ne bojo to korekcijska očala, ali pa sončne, se nima veze. Koliko časa zdržite, da jih pucate s propisno krpico? Pa še eno vprašanje, a kaj ste sami v avtu, da te roko pred usta, kaj zehate, ali ne? Danes pa sem poln vprašanja, ne? Dobro.